V ponedeljek, 4. oktobra, je ob 17. uri v prostorih penziona Kračun v Ločah potekala novinarska konferenca na temo Druga volilna enota s sedežem v Ločah. Kandidatke in kandidati za res nova politika za članice in člane občinskega sveta Slovenske Konjice, Ervin Jančič, Monika Kerovec-Korošec, Andrej Gumzej in Matej Šretl, so predstavili programske prioritete razvoja krajev v drugi volilni enoti s sedežem v Ločah. Zavzeli so se za dostopne zazidljive parcele v Ločah, opozorili na potrebno sodelovanje v projektu Očistimo reko Dravinjo, predlagali organizacijsko podporo Centra za kulturne prireditve pri organizaciji loških poletnih prireditev in se zavzeli za izgradnjo novega vrtca in nove telovadnice v Ločah. Lepo pozdravljeni. Danes smo tukaj zato, da vsak od nas v kratkih vrsticah pove, kako misli delovati in kako sodelovati v nadaljnjem razvoju občine Slovenske Konjice, predvsem v drugi volilni enoti. In če mi je dovoljeno, bi najprej dal besedo sebi in bi kar povedal to, kar sem na kratko pripravil v smislu tega, kar sem povedal prej. V Ločah je nekaj stvari, ki jih je treba najprej postaviti na svoje mesto, ker so mogoče najbolj pereče, tako jih mi vidimo, oziroma jih vidim sam. In sicer, če začnemo najprej za, verjetno prebivalci poznajo, ali pa so slišali za projekt Livado. Tu gre za predvsem zazidljive parcele. Potrebe po zazidljivih parcelah v Ločah so kar velike. Mislim, da je na tem projektu je v prejšnjem mandatu bila narejenega toliko, da so pridobljena vsa dovoljenja, da je projekt zaključen in je v zadnji fazi, ko se čaka na gradbeno dovoljenje, tako da bi lahko zasebniki te parcele kupili in začeli izgradnjo svojih domov. To bi bila prva faza. V drugi fazi pa je potrebno še urediti projekt tako daleč, da bi lahko začeli tudi z izvajanjem gradnje športnih površin, ki bi bile namenjene predvsem šolarjem osnovne šole Loče. Potem naslednja zadeva je projekt Očistimo reko Dravinjo. Tu bi predvsem s sodelovanjem občine in pa krajevne skupnosti bilo potrebno biti zelo aktiven glede izgradnje določenega dela kanalizacijskega in pa ostalega celovitega sistema za zbiranje odpadnih voda, kar se tiče čistilne naprave, ki je v sklopu tega projekta Očistimo reko Dravinjo. Namreč gre za to, da do leta 2017 bi naj bilo večina gospodinjstev priključenih na to osrednjo kanalizacijski sistem oziroma tisti, ki do tega ne bodo mogli na ta način priti v javni infrastrukturi, bodo morali se zagotavljati svoje čistilne naprave, individualne, seveda to pa bo tudi financirano strani občine in pa države ali pa obratno. Nekaj bi še rekel okrog poletnih prireditev v Ločah. Poletne prireditve v Ločah mislim, da že trajajo zdaj kar blizu 40 let, ne vem točno natanko, zato me ne držati za besedo, ampak predvsem se bom sam in pa tudi mi vsi zavzemali za to, da bi k tem izvajanju oziroma k osrednjemu prazniku teh prireditev, to je kmečki praznik v Ločah, pritegnili tudi Zavod Javna knjižnica Slovenske Konjice, sicer Center za kulturne prireditve. Gre za to, da bi se tej prireditvi oziroma samim loškim prireditvam tudi dodale določene dodatne vsebine in da bi se jim zagotovilo potrebno organizacijsko in pa strokovno podporo. Seveda je pa treba tudi poudariti, da je ob tem treba pritegniti vsa društva na tem področju, ki so nekoč že sodelovala pri organizaciji in izvedbi teh poletnih prireditev in tega praznika,
pa trenutno mogoče situacija ni najbolj zadovoljiva v tem smislu. Torej pred kulturnim društvom Loče in pa nami, če bomo izvoljeni za svetnike, je ena naloga, da te zadeve pri odvijanju poletnih kulturnih prireditev spravimo še na boljši ali pa kvalitetnejši nivo. Še nekaj o zdravstveni oskrbi v Ločah. Zdravstvena oskrba v Ločah je trenutno urejena. Krajani Loč in pa okolice imajo zagotovljene zdravstvene usluge 4-krat na teden v ambulanti v poslovnem centru Kračun v Ločah. Pri gospe dr. Luciji Kračun, zdravnici specialistki, ki je zaposlena v javnem zavodu Zdravstveni dom Slovenske Konjice. V tem času, ko se je zadeva urejala, se je za njo opredelilo približno 1200 pacientov, približno 230 pa jih še ostaja neopredeljenih in tudi te bodo službe javnega zavoda Zdravstvenega doma ponovno pozvale, da se opredelijo. Sicer kar je rok te opredelitve še podaljšan do konca novembra, sicer bi se verjetno znalo zgoditi, da bi ti neopredeljeni ostali oziroma bi postali samoplačniki. Verjamem, da z rešitvijo tega problema na takšen način niso zadovoljni vsi v Ločah in okolici, vendar lokalna skupnost in tudi mi, ki smo do zdaj delovali v tej lokalni skupnosti v občinskem svetu in pa organih občinskega sveta, smatramo, da je takšna rešitev dobra in da zagotavlja dobro in kvalitetno zdravstveno uslugo v Ločah. Če k takšni rešitvi ne bi pristopili, je bilo tudi eno opozorilo strani Ministrstva za zdravje oziroma državnega sekretarja, da vkolikor se zadeve ne bi rešile na takšen način, kot so se, bi se lahko morda celo zgodilo, da bi Loče kot kraj ostale brez zdravnika. Toliko bi bilo z moje strani, pa bi povabil k besedi še kolegico Moniko. Kot je že bilo povedano, se zavzemam za izgradnjo novega vrtca na večjih lokacijah v občini Slovenske Konjice in sicer vsem spadajo tudi enota Loče. Žal prostorski pogoji več ne zadostujejo vsem otrokom, ki bi jih želeli sprejeti v vrtec, kajti pravilnik o normativih in minimalnih tehničnih pogojih za prostor in opremo v vrtcih govori, da je potrebno za otroka zagotoviti najmanj 4 kvadratne metre površine. Žal pa v bistvu to, kot sem že povedala, ne zadostuje več, ker vrtci so bili vgrajeni že nekaj časa nazaj. Vpis otrok se je povečal in predvidevamo, da se bo tudi povečal še prihodnje. Nekaj stvari, ki bi bilo treba urediti v bistvu še pred izgradnjo novih vrtcev, kot so terase, potem pokrite terase, v bistvu dostop oziroma priključki za toplo vodo v vseh igralnicah, potem skupni prostori za zaposlene, ki so tudi v bistvu s številom otrok veča tudi število zaposlenih, potem sanitarije na igrišču, priključek za toplo vodo na igrišču, potem vedno več je tudi otrok s posebnimi potrebami, ki potrebujejo individualno pomoč in tudi tem otrokom je potrebno zagotoviti prostor, kjer lahko v miru sodelujejo s strokovnjakom in pa svojo vzgojiteljico. Verjamem, da prostori, ki jih bomo pridobili, bodo še bolj vplivali na še kvalitetnejšo izvajanje predšolske vzgoje v naši občini. Hvala.